Uporaba nekaterih predmetov na naši razstavi je obiskovalcem popolnoma jasna. Uporaba drugih pa ni popolnoma jasna. Eden takih predmetov je tudi obredno-simbolni predmet žuji, kot ga vidimo v tej vitrini. Popularnost teh predmetov se je razvila v dinastijah Sung, skozi Juan dinastijo in potem dosegla vrhunec v dinastiji Ming. Bili so zelo popularni kot darilo cesarju ob rojstnem dnevu ali drugih priložnostih ali kot darila visokih uradnikov. Zgodilo pa se je tudi, da so visoki uradniki svojim nižjim uradnikom podarjali podobna darila. Sam predmet žuji je po sebi nosi simbolno vrednost, in sicer obilja, sreče in radosti, vedno pa je okrašen še z dodatnimi pomeni. Recimo na koncu tega predmeta, ki je eden lepše izdelanih in mojstrsko dovršenih predmetov na razstavi, je pismenka šov. Ta pismenka pomeni dolgoživost in zato nosi ta predmet tudi pomen oziroma simbolno vrednost dolgoživosti, dolgega življenja. Na drugi strani, to se pravi glavica tega predmeta, je okrašena z žadom. Žad je že sam po sebi, ima pomembno vlogo v kitajski kulturi in ima neko tako talismansko zaščitniško vrednost vlogo. Tukaj pa je še dodatno izgravirana čaplja in pa lotosovi cvetovi. Ta naveza čaplje in lotosovega cveta simbolno pomeni neko željo ali pa priporočilo za dolgoročno ali pa ponavljajoče se uspehe na državniških izpitih. Na drugi strani tega predmeta, na hrbtni strani, je tudi lepo viden žig cesarskega urada, ki je ta predmet tudi izdelal. Najbolj zanimiva pa je seveda etimologija ali pa izvor teh predmetov, od kje so pravzaprav prišli in postali pomembni in del take ceremonialnih obredov. To ni popolnoma pojasnjeno. Sta pa se razvili dve teoriji. Ena je, da so se razvili iz govorniških palic oziroma predmetov, ki so jih imeli uradniki pri avdienci pri cesarju, medtem ko so govorili, to so tisti, ki je imel besedo, tisti je držal ta predmet. Druga teorija pa izhaja iz njegovega imena praktično, in sicer žuji pomeni v skladu z vašimi željami oziroma kot si želite, kot vam prija, in zato nekateri avtorji menijo, da so se te predmeti razvili iz praskalnikov za hrbet.